Jadralni piloti, ki sodijo pod okrilje Aerokluba Ptuj, so pred časom postavili nov rekord. Več o tem rekordu, delu jadralne sekcije in letošnjih aktivnostih sledi v naslednjem prispevku. V Aeroklubu Ptuj so v zadnjih letih že kar nekajkrat izpeljali letenje jadralnih pilotov od zore do mraka. Letos so si takšen dan omislili 9. julija, ko so prišli do novega mejnika. Ponavadi smo delali tam štarte okoli 100 do 140 je bilo enkrat maksimalno. Polje pa bila enkrat debata tu kakih 14 dni nazaj pod našo lipo, koliko se v bistvu teoretično bi dalo izpili to našo tehniko, taktiko letenja, koliko bi lahko naredili največ štartov v enem dnevu. In takrat je padla številka 200, pol smo pa v bistvu preračunali, če je to sploh možno izvedljivo in smo se odločili, da izvedemo ta izziv. Izziv opraviti 200 vzletov so predčasno uspešno opravili in so na koncu prišli do znamke 222 vzletov na vitlo. 200. štart smo dosegli že ob 18. uri in 20 minut, tako da smo še imeli v bistvu na voljo 3 ure pa 10 minut. Smo pa se vmes odločili, da ne bomo v bistvu celega dneva pokurili, zaradi tega, ker smo že bili vsi kar utrujeni od tega, ker je bilo kar v bistvu naporno, že malo. Je pa šlo čisto tako za... Koliko smo sposobni, bom rekel, kot člani, kot v pomeni od tistega termina zjutraj, ko je možno začeti z letenjem do konca, pomeni v času od sončnega vzhoda do sončnega zahoda, ne, koliko štartov je možno v tem času opraviti. Posebnega dne se je udeležilo 30 jadralnih pilotov. Zadovoljstvo, zato ker nas se je zbralo veliko število jadralnih pilotov, vsi smo uživali pri tem. Bilo je en čas tista, ko je bila vročina največja, je bilo malo naporno, ampak smo zdržali vsi piloti, pa v bistvu zadnji štarti so šli za med, tako da smo že nestrpno čakali, ker je šel v bistvu na tiste zadnje štarte, tako da je bilo resno dogodek, mislim, da je uspel v popolno. Jadralni piloti Aerokluba Ptuj so aktivni skozi celotno leto. Premikamo sezono, ne, bom rekel, od 1. januarja do 31. decembra, ne, zime ponavadi so vedno bolj skope z snegom, tako da mi lahko v miro letimo tudi in odkar imamo vitlo, je tudi ta želja ali pa potreba članov, ne, po teh trening štartih, pomeni, da vadijo pristanje zelo velika in dejansko potem tukaj mi, bom rekel, čez celo leto raztegnemo to sezono, je pa, če bi pa rekel, glede tekmovalnega dela, ne, tekmovalni del je pa letos bil kar uspešen. V teh poletnih dneh na letališču v Moškanjcih izvaja šolanje jadralnih pilotov. Po meni letos imamo spet 6 novih učencev pri jadralnem letenju, tako da vsako leto nekje od 5 do 6 novih pilotov izšolamo, da pridejo do izpita. Ja, letalo, trenutno imamo samo eno šolsko jadralno letalo, 2-set, ki je malo starejše, še leseno, tako da dejansko računamo, da bi v kratkem, mogoče drugo leto, ko je 70-letnica Aerokluba, probali dobiti sodobnejšo plastično jadralno letalo, ki smo ga letos imeli najetega za en mesec in da bi to letalo, pomeni ASK 21, prišel počasi v našo stalno floto. No.